Tehnološka revolucija, ki jo prinaša umetna inteligenca, je povsem drugačna od tehnoloških revolucij iz preteklosti. Ima namreč eno bistveno razliko, to je, da bo vplivala praktično na vse segmente našega življenja, kar noben drug tehnološki napredek v preteklosti ni povzročil. Pozdravljeni v današnji epizodi našega bruto domačega podcasta, kjer bomo raziskali eno izmed zelo aktualnih in razburljivih tematik današnjega časa, in sicer podatkovno znanost in umetno inteligenco, kako spreminjata naš svet, kakšne priložnosti ponujata za gospodarstvo, za izobraževanje in na vse zadnje tudi za vsakdanje življenje. Zdaj današnja gosta sta prava strokovnjaka na tem področju. Z nami je dr. Franc Bračun, pomočnik uprave in pooblaščenec za podatke v naši največji banki, Novi Ljubljanski banki, in profesor dr. Timotej Jagrič, predstojnik Inštituta za finance in umetno inteligenco na Ekonomsko-poslovni fakulteti Univerze v Mariboru in soustvarjalec našega novega magistrskega študijskega programa Data Science in Business. Lepo pozdravljena oba. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Zdaj jaz mislim, da v zadnjih letih nekako lahko opažamo, da podatki postajajo ena izmed res ključnih strateških sredstev za podjetja, in podatkovna znanost je postala neko orodje, ki je nepogrešljivo za razumevanje strank, izboljševanje procesov in navsezadnje tudi napovedovanje nekih prihodnjih trendov. In v bistvu podjetja že v vseh sektorjih vpeljujejo to tehnologijo za sprejemanje nekih boljših odločitev. Ena izmed panog oziroma sektorjev, kjer je ta preobrazba pa še toliko bolj vidna, pa je definitivno bančni sektor, iz katerega izhajate vi, dr. Bračun. Zato morda prvo vprašanje za vas. Me zanima v bistvu, kako podatki in analitika spreminjajo delovanje bank. Mogoče lahko tudi kakšen konkreten primer iz Nove Ljubljanske banke, kako uporabljate podatkovno znanost za neko izboljševanje procesov in pa tudi neke odnose z strankami. Ja, v bančništvu so podatki gorivo v bistvu, ker vse, kar mi delamo, je potem preslikano v podatke. Se pravi, od sklepanja pogodb za kredite do plačilnih nalog in tako naprej. To so vse podatki. In seveda banke smo že vrsto let se zavedamo, da je potrebno te podatke po eni strani skrbno z njimi ravnati, po drugi strani pa tudi, da prinašajo neko poslovno vrednost in pa tudi omogočajo boljše upravljanje poslovanja. Zdaj mi v bančništvu smo na tem področju uporabe podatkov za poslovne namene že imamo tradicijo, uporabljajo se že vrsto let, na primer najbolj intenzivno so začeli uporabljati pri upravljanju tveganj, kjer banke moramo seveda obvladovati kreditna tveganja in ostala tveganja, in zato, da znamo presojati, kakšna so tveganja, da znamo tudi presojati, kdo bo vrnil kredit, kdo ne bo vrnil kredit, uporabljamo podatke, na podlagi katerih s določenimi metodami, algoritmi lahko izluščimo ven različne informacije, ki nam potem služijo za odločanje. Tako da mi v bančništvu podatke intenzivno uporabljamo že desetletja, v zadnjem času smo pa to samo še pospešili. Kaj pa vi, profesor dr. Jagrič, če pogledamo malo iz vašega akademskega oziroma raziskovalnega vidika, kako ocenjujete ta napredek uporabe podatkovne znanosti, na primer v slovenskih podjetjih? Kje vidite neke mogoče izzive, s katerimi se še zdaj podjetja soočajo, pa morda tudi neke priložnosti na drugi strani? Ja, na Inštitutu za finance in umetno inteligenco se s tem področjem seveda že desetletja ukvarjamo iz več vidikov, tako iz vidika razvoja novih metod, prav specifično novih metod umetne inteligence, tako matematično kot softversko in hardversko, kar je posebnost našega inštituta. Hkrati pa seveda intenzivno delamo tudi na njihovi aplikaciji, torej poseben poudarek dajemo na tem, da so neposredno možno te metode uporabiti in da z njimi rešujemo probleme v gospodarstvu. Zato imamo kar dober pogled v to, kaj se v gospodarstvu dogaja, in pri tem ugotavljamo več stvari. Tako kot je sogovornik povedal, finančni sektor seveda pri tem prednjači, ker ima eno posebno prednost. To je, da razpolaga z dokaj velikim obsegom podatkov.
ki jih pa običajno v drugih sektorjih ni. In to je tudi temeljni problem, s katerim se v praksi soočamo, to je, da za razvoj kompleksnejših metod, to so metode ravno z področja umetne inteligence, običajno teh podatkov ni dovolj, ali pa naletimo oziroma trčimo na težave povezane z zasebnostjo oziroma varovanjem zasebnosti teh podatkov. Drug vidik, poleg tega vidika pomanjkanja podatkov, s katerim se pa v gospodarstvu pogosto srečamo, še posebej v takih gospodarstvih, kot je slovensko gospodarstvo, pa tudi bi lahko širše rekel evropsko, ker to gre tudi za težavo, s katero se Evropska unija ta trenutek sooča, pa je pomanjkanje talenta. Se pravi, specifičnih znanj, ki so potrebna za razvoj tako novih metod, kot njihove aplikacije v praksi. Zdaj, tukaj je treba seveda ločiti dve veliki področji. Eno je ta običajna ali pa klasična podatkovna znanost, se pravi, kjer je temeljni namen res analiza podatkov, drugo je pa potem specifično področje umetne inteligence, kjer pa gre torej tudi potem za druge, bi rekel, aplikacije, se pravi modeliranje z drugimi nameni, ne zgolj, bi rekel, analiza teh podatkov, ki so na razpolago. In v obeh teh dveh segmentih seveda imamo velike težave, še posebej pa mogoče bi veljalo izpostaviti eno izjemno pomembno dejstvo, to je, da dejansko orodij, razvojnih orodij, ki bi jih razvijali znotraj Evrope, praktično ni. Kaj to pomeni? To pomeni, da smo tako razvijalci kot uporabniki lahko v veliki meri potem odvisni od zunanjih ponudnikov, to je predvsem ponudnikov iz Amerike in Azije, kar pa seveda povzroča več težav v praksi. Eno je visoka ranljivost in izpostavljenost podjetij, ki uporabljajo tovrstna orodja, drugič pa seveda odvisnost. In to so vprašanja, s katerimi se bomo morali zdaj v naslednjih letih soočiti in na njih poiskati pametne odgovore. Omenili ste, da je ena izmed velikih težav, da primanjkuje talentov. Je mogoče prav ta potreba nekako posejala seme za razvoj novega študijskega programa na Ekonomsko-poslovni fakulteti? Točno tako. Se pravi, prav ta ugotovitev, ki izhaja iz prakse, da podjetja v tem trenutku potrebuje tovrsten profil, je nas vodila pri oblikovanju tega študijskega programa. Tu pa naj poudarim še eno stvar, ki sem jo opazil, ali pa se opaža tudi splošno na tem področju. Namreč, ko govorimo, če se zdaj fokusiramo zgolj na podatkovno znanost, se pravi, v tem področju je treba biti zelo previden, kaj pravzaprav je strokovnjak z področja podatkovne znanosti. Dostikrat se namreč v praksi dogaja, da sicer podatkovni analitik obvlada analitične metode, vendar ne razume domenskega znanja, domenskega področja, na katerega se analitika veže. To pa seveda potem za sabo pripelje kopico težav. Temeljni problem, ki se pri tem pojavlja, je, da dejansko govorimo, to smo včasih v ekonometriji imenovali merjenje brez vsebine. Se pravi, da uporabim sicer sofisticiran instrumentarij, se pravi statistično-matematični instrumentarij, vendar ker vsebinsko ne razumem problema, seveda pridem do rešitev, ki so navidezno dobre, v praksi pa lahko potem seveda podjetju povzročijo ogromne težave. Pa komaj smo se dodobra ogreli, pa smo že gotovili, da je podatkovna znanost nepogrešljiv del našega vsakdana danes, ampak ne deluje sama. Vi, profesor Jaklič, ste že dobro napeljali na temo umetne inteligence. Zdaj, umetna inteligenca v zadnjem desetletju doživela izjemen razvoj, postala v bistvu nepogrešljiva, ampak to je v bistvu izraz, ki ga slišimo vsakodnevno. Še jaz priznam, da ga uporabim vsakodnevno, ampak se mi zdi, da vsak posameznik si ga razlaga malce drugače. Tako da mogoče, profesor dr. Jagrič, kako bi ga vi opredelili, morda tudi v tej povezavi z podatkovno znanostjo? Ja, je zelo zahtevno vprašanje, ki, bi rekel, terja malo širšo razlago. Namreč umetna inteligenca, to, kar dobesedno pomeni izraz, dejansko v tem trenutku še ne obstaja. Se pravi, o pravi umetni inteligenci lahko govorimo šele takrat, kadar imamo sistem, ki ravna in se vede torej podobno kot
bi rekel, vzornik, to smo mi ljudje, se pravi naravna inteligenca. Zdaj, kako oziroma zakaj pravzaprav ta trenutek še v takih sistemih ne moremo govoriti? Seveda imamo zelo napredne modele, ki omogočajo že marsikaj, ne. Tukaj seveda prednjačijo predvsem ameriška podjetja s svojimi modeli, vendar temeljni problem, ki se pojavlja, ali pa temeljni problemi, ki se pri tem pojavljajo, so sledeči. Prvič, ti sistemi trenutno ne zagotavljajo zavedanja, samozavedanja. In po mojem mnenju in mnenju kar nekaj raziskovalcev po svetu, tudi zelo uglednih Nobelovcev, stojimo na stališču, torej vsaj bi rekel struja, ki jo sam zastopam, stojimo na stališču, da dokler sistem ne zagotavlja samozavedanja, tudi ne more zagotavljati prave inteligence. Potem so še pa tukaj trije, bi rekel, pogoji, ki jih sam ocenjujem, da so potrebni, da lahko govorimo o pravem modelu umetne inteligence. Prvi pogoj, za katerega menim, da je potreben, je, da mora tak sistem razpolagati z ustreznim znanjem in zadostnim obsegom znanja. Zdaj, kaj s tem mislim? Tukaj ne mislim na zadosten obseg podatkov, to, kar je danes v trendu, ne. Čim več podatkov vložiti v model, tem bolj bo model odziven, tem več problemov bo znal rešiti. Ne, tu so tudi meje, namreč, in tu je osnovni problem, zakaj ne moremo govoriti o umetni inteligenci. Poglejte, samo en primer vam bom dal. Otrok se nauči z 2 letoma govora, torej osnov govora. Vendar, zato da je osvojil to spretnost, ni potreboval posrkati vseh podatkov, ki človeštvo ta trenutek razpolaga, tako kot ti veliki jezikovni modeli. Torej, očitno v teh modelih, ki jih imamo ta trenutek na razpolago, mehanizem, ki ga vgrajujemo, ni kompatibilen s tem, kar razumemo prava inteligenca. Torej, posrkati vse podatke ne pomeni posrkati znanje, ker znanje je nadgradnja podatka. Znanje in razumevanje, ne. Se pravi, jaz moram znati vzpostaviti relacijo med temi podatki in jih tudi vsebinsko v pravem kontekstu, v pravem trenutku uporabiti, da pridem do novih spoznanj. In tega modeli ne znajo. Se pravi, to je prvi pogoj. Drugi pogoj, za katerega torej pravim, da je potreben, da govorimo o pravi inteligenci, pa je, da se model kot tak zaveda okolja, v katerem je. Se pravi, da se pozna pozicionirati v okolje. Spet bom dal samo preprost primer. Poglejte primer avtomobila Tesle. Ta ima senzorje, ne, ki zajemajo okolico in avto poskuša izvajati avtonomno vožnjo. Vendar, a to pomeni, da se pravilno zaveda okolja, v katerem je? Ni res. Ne. Samo zajema serijo slik, ki jih potem statistično obdeluje. In kaj je informacija? Informacija je posamezen piksel v tej sliki. Se pravi, posamezna točka, barvna točka. In zdaj poskuša model dejansko na osnovi kopice barvnih točk sklepati o tem, kaj se dogaja. Medtem ko pravi voznik reagira popolnoma drugače. Tam je pa kopica informacij, ki jih sočasno obdeluje in jih tudi razume. Se pripelje vzporedno z avtomobilom. Drug avto, pravi voznik oceni, za kakšen avto gre, kaj je posledica tega vzporedne vožnje. Ali pa recimo na pločniku se igrajo otroci, pravi voznik bo razumel, da obstaja tveganje, da bodo ti otroci v nekem trenutku skočili na cesto. Vidite, in to je tisto, kar je problem. In zadnja stvar, ki jo moramo preskočiti, da lahko pridemo do pravih modelov inteligence, pa je, da obvladamo kompleksnost modelov. To je pa tisti primer, ki sem vam ga prej razlagal. Ne, se pravi, kako je mogoče, da otrok z 2 letoma obvlada jezik, njegovo strukturo, njegov pomen, medtem ko model, ki obvlada oziroma ki se nauči na vseh razpoložljivih informacijah, ki so praktično v tem trenutku dostopne, šele obvlada osnove uporabe jezika. Doktor Bračun, kaj pa vi, kako gledate na to sinergijo med umetno inteligenco in podatkovno znanostjo? Jaz sem brala en intervju z vami, ko ste ga imeli za Finance, pa tudi sami ste prej povedali, da ste v Novi Ljubljanski banki že pred 10-15 leti začeli razmišljati o umetni inteligenci. Zdaj pa zanima, takrat, če se lahko malo pobrskate po spominu, vaši pomisleki takrat, pa morda tudi, kako ste določili neka področja, kjer torej začeti uvajati umetno inteligenco?
Ja, intenzivno smo se že pred 10 leti, oziroma banka kot banka se je že vrsto let prej tudi ukvarjala s tem področjem, predvsem na področju upravljanja tveganj, kjer smo že zelo dolgo uporabljamo različne modele za napovedovanje različnih faktorjev tveganj. V zadnjih letih smo pa se posvetili tudi ostalim področjem znotraj banke, ker ena zadeva je, ko uporabljaš te modele za to, da izpolniš določena pričakovanja regulatorja, da bolje obvladaš svoje interne procese, da bolje obvladaš in upravljaš s tveganji, ki se pojavljajo pri vsakem poslovanju. In zelo pomembno je tudi, kako pa ti to lahko uporabiš v odnosu do strankah. Kaj lahko s to tehnologijo in s podatki naredimo, da bodo storitve za stranke boljše, enostavnejše, hitrejše, pristopnejše. In to je bilo tisto vodilo, ki nas je gnalo naprej v smislu, kam se usmeriti poleg tega, kar že imamo v prihodnje. In mi smo v zadnjih nekaj letih zelo intenzivno razvijali rešitve umetne inteligence za področje, kjer lahko z različnimi modeli potem izboljšujemo strankino izkušnjo. Naprimer, lahko strankam danes ena storitev, ki temelji na tovrstnih modelih, je odobravanje kredita preko mobilnega telefona, ki lahko danes v nekaj minutah se izvede. Ne. V preteklosti to ni bilo mogoče. Ne. In če mi želimo določene storitve, ki so včasih trajale tudi po nekaj dni lahko, ne, ali pa nekaj ur, izvesti v nekaj minutah, brez tovrstne tehnologije ne gre, enostavno ne gre. Se pravi, potrebujemo podatke, potrebujemo modele in seveda predvsem pa potrebujemo tudi idejo, kaj sploh želimo s tem doseči. Ne. In tukaj je pa največkrat izzivi se začnejo pojavljati na začetku. In tukaj, prej, ko smo že govorili o talentih, ne, je zelo pomembno imeti prave ljudi zaposlene. Ne. In mi smo zaznali in detektirali, da en pomemben razkorak, ki smo ga zaznali, je ta, imamo strokovnjake, ki razumejo in znajo razvijati modele. Imamo strokovnjake, ki razumejo in znajo pravilno pripraviti podatke, očistiti podatke, zato da so potem uporabni v teh modelih. Potem imamo pa na drugi strani domenske strokovnjake, ki obvladajo posel. Med njimi pa ena vrzel. Ne? In to vrzel nekako je potrebno zapolniti in tukaj smo mi tudi začeli uvajati nov profil zaposlenih, se pravi tistih, ki razumejo umetno inteligenco. Ne govorimo o tistih, ki znajo delati. Pomembno, da razumejo. Na eni strani in na drugi strani razumejo domenska znanja, se pravi posel in znajo v bistvu izzive, ki so v poslu, preslikati v to, kakšne rešitve potrebujemo. In ta razkorak je v podjetjih največji in tudi v bančništvu. Se pravi, kako poslovni izziv nekako prevesti v jezik strokovnjakov, ki znajo potem na podlagi teh zahtev narediti modele. Ne. In tukaj je pa potreba vedno večja. Doktor Bračun je začel odlično temo, glede na to, da sedimo v prostorih fakultete, ki izobražuje mlade, ki v naslednjih letih stopajo na trg dela. Mene zanima, profesor dr. Jagrič, kaj po vašem mnenju, katera znanja so tista ključna za mlade danes, da bomo ostali konkurenčni na trgu dela, kjer v bistvu podatkovna znanost in umetna inteligenca kar prevladujeta, ne? Se mi zdi, da se spreminjajo znanja in veščine, ki so jih mogli znati predhodniki pred nami, naprimer pred 2 leti. Se je toliko spremenilo zdaj v tem kratkem času, da tisti, ki bomo v naslednjem letu ali pa malce kasneje še vstopili na trg dela, bodo od nas delodajalci zahtevali drugačne stvari. Ne? Kaj je vse to po vašem mnenju? Ja, bom kar nadaljeval tam, kjer je sogovornik ostal, ker se seveda popolnoma strinjam s tem pogledom, ne, in to je tudi bilo vodilo pri razvoju našega študijskega programa, ne, se pravi oblikovati strokovnjaka, ki torej razume domenske probleme, hkrati pa dovolj dobro razume področje podatkovne znanosti, ne v smislu, da bi se ukvarjal z, bi rekel, matematično-statistično teorijo, ki je v ozadju, ampak da razume, katere metode so na razpolago, kaj metode dopuščajo
dopuščajo, se pravi, kje so njihove meje, in pa seveda, da tudi razume, katera orodja, ki so za to potrebna, ne, da določene cilje lahko dosežemo, ne. Se pravi, ta, bi rekel, nek miks teh znanj poskušamo v okviru tega programa ponuditi in to je tudi deloma odgovor že na vprašanje, ki ste ga zastavili. Zdaj, seveda pa ostajajo te klasične smeri, ki jih naša fakulteta ponuja študentom, tako na dodiplomski kot magistrski ravni. In v okviru, bi rekel, predmetov bo seveda treba vsebine prilagajati dogajanju na trgu in seveda spremembam, ki jih tehnologije prinašajo. V prvi vrsti se je tukaj treba zavedati dvojega, ne, se pravi študentje, bodoči diplomanti, ne, da bodo lahko ostali konkurenčni, morajo seveda odlično obvladati svoje področje, za katerega se izobražujejo, v tem primeru seveda področje ekonomije in financ, in pa seveda morajo biti vešči uporabe orodij, novih orodij, ki so se pojavila v tem času in se bodo tudi v prihodnje, ne. Se pravi, predvsem orodja na osnovi, bi rekel, umetne inteligence so tista, ne, ki v veliki meri vzbujajo skrb pri študentih in mladih, vendar jaz tukaj na to gledam drugače. Jaz svoje študente v okviru predmetov, ki jih poučujem, predvsem poskušam usmeriti v pogled, da so to orodja, ki nudijo nove priložnosti. Ne nov strah, ampak priložnosti, in kolikor ta orodja so sposobni obvladati, bojo s tem seveda imeli možnost te priložnosti tudi izkoristiti. Kaj to konkretno pomeni? To pomeni, da seveda v okviru predmetov ta orodja spoznavamo in jih potem specifično na problemih, ki jih predmet obravnava, tudi uporabimo. Tako iz vidika recimo trgovanja, modeliranja tveganj, ki so bila prej omenjena, kakor tudi na drugih področjih, ne, ki jih pač s posameznimi predmeti v okviru študijskega procesa pokrivamo. Doktor Bračun, zdaj malo ste že uspeli slišati, kaj bodo naši bodoči diplomanti na novem magistrskem študijskem programu se lahko naučili, kaj se nekateri že učijo tudi na drugem študijskem programu. Me zanima, sicer še pridemo na to temo novega študijskega programa, ampak se vam zdi, da je lahko nekako ta nov študijski program odskočna deska, potem tudi za zaposlitev, na primer pri Novi Ljubljanski banki? Vsekakor. V bistvu tovrstna znanja so potrebna in v prihodnje bojo še bolj potrebna, ne. Jaz bi mogoče dodal še to, da vedno bolj se opaža tudi to, da so izjemno pomembne mehke veščine, ne. Kljub temu, da govorimo o tehnologiji, pa na koncu pridemo do tega, da ljudje še vedno morajo znati kreativno razmišljati, morajo znati pravilno pristopati, analitično, pa tudi reševanje problemov. Se pravi, kako se lotimo enega problema, je izjemno pomembno tudi pri umetni inteligenci in tovrstnih tehnologijah. In po drugi strani komuniciranje, ne. Komuniciranje z ostalimi deležniki, ki jih je potrebno nekako povezati, zato da skupaj potem naredijo neko rešitev, ki od začetka do konca izpolnjuje tiste pričakovane cilje, ki so bile na začetku postavljene, ne. Ker če bomo imeli posameznike, ki so specialisti za recimo algoritme, pa specialisti za ekonomijo, finance, pa specialisti, ne vem, za nekaj drugega, in to ne bo povezano, ne bo delovalo, ne. Da je pa to povezano, je pa pomembna komunikacija, ne. In tovrstna znanja so v zadnjem času vedno bolj pomembna, se izkazuje, no. Me veseli, da ste tudi to omenili, zato ker jaz se spomnim takrat, ko je prišel ta ChatGPT boom med študenti. Vse po eni strani so nas nekatere funkcije razveselile, ampak po drugi strani pa priznam, da se je tudi med nami pojavil malo strah. Ojej, kaj bo z našim poklicem, mi se zdaj tu šolamo že kar nekaj let, vsak se mi zdi, da pri določenih letih ima že svoje sanje, svoje ambicije, svoje cilje, kaj si želi v življenju početi, in je bil prav tista res prva skrb, kaj pa zdaj, kaj če bo mene nadomestil nek robot lahko, ne? Ampak se mi zdi, da smo hitro dokazali, da vseeno so potrebni mladi strokovnjaki, ki z temi tehnologijami znajo upravljati, je tako? Točno tako. Jaz mislim, da ta umetna inteligenca, pa če govorimo o teh velikih jezikovnih modelih, jaz na njih gledam kot pomočnike, ne gledam na njih, da bojo zamenjali ljudi. Tudi jaz dobim pogosto vprašanje, zdaj nam bo pa umetna inteligenca odvzela delovna mesta, in moj odgovor je vedno isti in v njega zelo verjamem, ne. Ne bo umetna inteligenca prevzela delovnih mest, se pravi, ne bo umetna inteligenca nadomestila ljudi. Bojo pa ljudje, ki bodo znali umetno inteligenco uporabljati, nadomestili ljudi, ki je ne bodo znali, ne.
To je ključno po mojem. Ne? In jaz mislim, domenska znanja bojo še vedno pomembna, pa še bolj pomembna bojo, ker ko delate s temi modeli, ne, dve področji znanj sta zelo pomembni. Eno je, kako mi sestavimo to vprašanje ali pa ta navodila tem modelom, kaj od njih želimo. Ne. Večina ljudi danes to misli, da napišem stavek kot Google Search, pa bo delovalo, pa ni res. Ne. Da ti pravilno napišeš zahtevo do teh modelov, je kar odzadaj neka znanja, neke metode so, ki jih je potrebno poznati in pravilno uporabljati. Po drugi strani je pa izjemno pomembno tudi kritična presoja rezultatov. Da ne vzamemo kar to, kar smo dobili, pa rečemo, to je to in uporabljamo, ampak moramo prepoznati, ali to, kar smo dobili, je relevantno, se pravi, ali smo dobili odgovor na tisto, kar smo vpraševali, ker lahko ti modeli tudi nek naključen odgovor nam dajo. Ne. Potem, ali so dejstva, ki so nota v odgovoru, pravilna, jih je treba preveriti, ne smemo kar naslepo zaupati. Je bilo že veliko primerov, kjer so to naredili, pa se je potem izkazalo, da tisto, kar je model dal ven, ni bilo točno, ne, in tako naprej. Se pravi, presoja, kritična presoja tega, kar dobimo od umetne inteligence, je izjemno pomembna. Ne? In tukaj ne more nič človeka nadomestiti. In kritičnega razmišljanja in ustreznega razumevanja domenskega področja, za katerega uporabljaš model. Ne? Tako so nas potem pomirili tudi naši profesorji na fakulteti, tako da me veseli, da se tukaj skupna mnenja. Pa zdaj smo se morda osredotočili malo na posameznike, pa če pogledamo tudi malce širšo sliko, kot kakšen vpliv ima vse te tehnologije na širše gospodarstvo. Jaz sem zasledila eno raziskavo, ki je, torej rezultati raziskave so pokazali, da bi se znal BDP do leta 2030 povišati kar za 14% zaradi umetne inteligence. To zdaj, če to pretvorimo, je približno 15,7 bilijona evrov. Ne vem, zdaj videla sta strokovnjaka, me lahko popravita. Zdaj, eni strokovnjaki pišejo kot o umetni inteligenci, kot o največji poslovni priložnosti v današnjem hitro spreminjajočem se svetu. Pa profesor dr. Jagrič, kako mislite, po vašem mnenju zdaj, te tehnologije vplivajo na gospodarski razvoj v Sloveniji? Dajva se morda na Slovenijo osredotočiti, ker nam profesorji radi rečejo, vi ste tisti, ki boste sooblikovali prihodnji gospodarski razvoj Slovenije, vi boste pomemben del tega, tako da mogoče se osredotočiva na to. Kaj mislite, kateri sektorji bodo največ pridobili od uporabe teh tehnologij in pač kako bi lahko to seveda tudi vplivalo potem na konkurenčnost naše ekonomije? Ja, zahtevno vprašanje, odgovor je pa večplasten. Zdaj, mogoče je treba začeti s tem, ne, da torej z pojavom umetne inteligence, ali pa rečemo temu širšim pojavom, namreč umetna inteligenca ni od včeraj, če smo natančni, ne, prvič se je termin kot tak pojavil v 50 letih prejšnjega stoletja, ne, v Ameriki na Stanfordski konferenci, kjer so torej se začeli ukvarjati s vprašanjem razvoja metod umetne inteligence. No, ampak kakorkoli, zdaj v teh zgodnjih fazah razvoja umetne inteligence lahko rečemo, da je njen vpliv zelo specifičen. Se pravi, ni splošen, ampak je specifičen. Recimo, kar je zanimivo, ne, mi smo delali eno študijo, kjer smo preučevali, kakšen bo torej vpliv uporabe umetne inteligence ravno na bančnem sektorju. Ne. In kaj se je pokazalo, se pravi, delali smo na vzorcu evropskih bank in pokazalo se je, ne, da je ta vpliv ni splošen, ampak je specifično to, kar je sogovornik že omenjal, ravno na področju obvladovanja tvega najbolj močen ta trenutek. Ne? Zapravi, da tam so učinki najmočnejši. In kaj želim s tem povedati? S tem želim poudariti, ne, da v tem trenutku torej je prvo vprašanje, ki se ga morajo podjetja zastaviti, ali imam problem, ki ga lahko z temi metodami, ki so trenutno na razpolago, rešujem. In zato, ko me podjetja pokličejo na pomoč, je moje prvo vprašanje, seveda, ko se seznanim s težavo, ki jo imajo, ali dejansko sploh ta trenutek potrebuje rešitev, ki rečemo rešitev na osnovi umetne inteligence. Zakaj? Zaradi tega, ker to seveda pomeni ogromne razvojne stroške za podjetje in mnogokrat ali pa v veliki večini primerov se izkaže, da veliko bolj enostavne rešitve pripeljejo do enakega ali pa celo bolj učinkovitega, bi rekel, odgovora ali rešitve problema. Se pravi,
ta trenutek pričakujem, da so ti vplivi zelo specifični na posameznih segmentih gospodarstva. Zdaj, potencial za rast pa seveda vidim tam, kjer se kaže tudi drugod po svetu. Ne? Pravi, mi nismo nič, noben posebno unikum, ne moramo pričakovati, da bo pri nas kaj drugače. Torej, zagotovo daleč najpomembnejši sektor, kjer bodo ti, bi rekel, potenciali za rast prisotni, je sektor razvoja hardvera, ki ga mi nimamo in ga tudi Evropa kot taka ima zelo v omejenem obsegu ali pa praktično sploh ni relevanten za področje umetne inteligence, če smo natančni. Ne? In pa drugi sektor, kar se tudi kaže, če spremljate dogajanje na borznih trgih, ne, je pa sektor softvera, ne, se pravi softverskih rešitev. Se pravi, tu sta dve področji, kjer zagotovo je za pričakovati največ rasti. Vse ostalo so pa potem aplikacije, ne, specifične za posamezne sektorje, ne, kjer pa predvsem govorimo v tem trenutku v smislu optimizacije proizvodnih procesov v podjetjih in s tem potem seveda povečanja učinkovitosti v smislu zniževanja stroškov in podobnega. Menite, da lahko ta podjetja, ki so že nadvse uspešno implementirala te tehnologije v svoje poslovanje, postavijo neko temelje za širšo gospodarsko preobrazbo? Ali mislite, da bi se mogla morda država pri nas Jaz mislim, vmešati? da tukaj, ne samo pri nas, ne, generalno tukaj vidim pomembno vlogo države oziroma Evropske unije kot take, ne, ker če pogledamo naše konkurente, to so Ameriko in Kitajsko oziroma širše tudi Azijo, vidimo ravno to. Kljub temu, ne, da je Amerika kot tako izrazito tržno naravnano gospodarstvo, je država tukaj odigrala in igra pomembno vlogo, subvencionira in stimulira vlaganja v ta sektor, ne. Predvsem ponovno poudarjam, ker to se mi zdi izjemnega strateškega pomena v sektor proizvodnje polprevodnikov, ne, se pravi čipov in tehnologij, ki so s tem povezane, kajti odvisnost od, bi rekel, tujih ponudnikov je kritična in lahko seveda odigra pomembno vlogo pri nadaljnjem razvoju gospodarstva. Spravi, ja, država je pomembna iz več vidikov, torej stimulacije in pa seveda iz vidika tudi usmerjanja mladih, ne. Se pravi, oblikovanja ustreznega izobraževalnega sistema, ki bo oblikoval mlade, ki bodo sposobni se s temi tehnologijami soočati, jih uporabljati in jih tudi naprej razvijati. Dr. Bračun, vi ste že povedali, da je NLB kar daleč za to implementacijo podatkovne znanosti in umetne inteligence v poslovanje. Pa morda, če nam lahko malo zaupate, kateri so tisti najpomembnejši projekti, na katerih morda trenutno delate, pa tudi malo me zanima vaš pogled na prihodnost, torej na koristi morda v prihodnosti potem od uporabe umetne inteligence. Ja, zdaj mi to področje podatkovne znanosti in umetne inteligence razvijamo še naprej. Intenzivno imamo projekte na področju upravljanja tveganj, kar je razumljivo, ker v bankah je to eden od pomembnih vidikov poslovanja. Zelo intenzivno delamo tudi na tem, da skušamo ponudbo strankam bolj približati strankam v smislu, da je ta ponudba bolj njim prilagojena. Tukaj lahko govorimo o tem, da so prilagojene sami teksti ponudbe, produkti, potem prilagojene so načini, recimo uporabljamo te metode za to, da strankam prepoznamo, katerim strankam kdaj katero ponudbo posredovati, se pravi na podlagi podatkov. Seveda, zelo pomembno tukaj je poudariti, da vse to delamo v skladu z regulativo. V bančništvu imamo za to od strank pridobljena soglasja, ker sicer tega ne moremo delati in ne smemo. Zelo pomembno je tudi, da skušamo strankam poenostaviti poslovanje. Na primer, en tak zelo enostaven primer je, vi vsak mesec plačujete s karticami, dvigujete gotovino, greste v trgovino, ne. Na koncu meseca bi vas veliko ljudi zanima, kje so pa koliko denarja porabili, ne. In zdaj včasih so banke ponudile strankam rešitve, da so stranke same opisale, zakaj je porabil denar, ne. Mi danes skušamo uporabljati to tehnologijo, da avtomatično prepozna namen uporabe in ustrezno razvrsti transakcije v posamezne razrede, kar je potem lahko uporabno za različne analize tudi pri stranki sami. Vidi, kje je porabljala, kdaj je porabljala in tako naprej. Spravi,
usmerjamo naše projekte v rešitve, ki bodo strankam poenostavile njihovo življenje, če bi zelo poenostavljeno in izboljšali njihovo izkušnjo. Glede nadaljnjega razvoja na tem področju pa mislim, v bančništvu je to področje izjemno pomembno že zato, ker banka v osnovi je en velik sistem za obdelavo podatkov in informacij, ne? Ker v bistvu mi v bankah denarja v fizični obliki imamo zelo malo, ne? Naš denar je v obliki številk, ne, in podatkov. In pa seveda z tem pritiskom v bančništvu na to, da moramo biti vedno bolj učinkoviti, vedno bolj hitri, vedno bolj dostopni, to ni mogoče doseči drugače kot z novimi tehnologijami, ki temeljijo na podatkih in umetni inteligenci. Na primer, zagotavljati 24-urno dostopnost storitev za stranke na star način je izjemno drago, ne? Ker to pomeni, da moraš imeti toliko in toliko ljudi, ki so v 3 izmenah in tako naprej, kar je dolgoročno nevzdržno, ne? In tukaj se vpeljuje umetna inteligenca v smislu različnih klepetalnikov oziroma asistentov, ki pomagajo strankam, ko pokličejo in komunicirajo, lahko enostavne recimo vprašanja ali pa enostavne izzive, ki jih imajo stranke, že tovrstni klepetalniki rešujejo, ne? Seveda, če so pa zahtevnejše, jih pa preusmerijo potem na ljudi. S tem, da v Novi Ljubljanski banki imamo zagotovljen 24/7 servis za naše stranke preko kličnega centra, ampak bomo šli pa tudi in zdaj delamo na tem, da dodajamo to tehnologijo umetne inteligence, ki bo te rutinska vprašanja lahko prevzemala, tako da bo našim zaposlenim ostalo več časa, da se posvetijo strankam, ki imajo zahtevnejše izzive ali pa vprašanja. Nekaj ste že omenili, pa morda vas izzovem, da izpostavite en primer, konkreten primer morda, kjer pa sta podatkovna znanost in pa umetna inteligenca res naredile tisto korenitno spremembo, razliko. Lahko se na vaš sektor osredotočite ali pa potem tudi kaj... Bom dal splošno, ne. Če danes gledate, pa bom dal ta splošen primer zato, ker je blizu vsem, ne. Če gledate streaming tehnologije, Netflix pa Spotify, brez umetne inteligence to ne deluje, ne. Vi, če danes pogledate, ko gledate filme na Netflixu in tako naprej, v bistvu vsak posameznik ima prilagojeno ponudbo, ne. Ne vem, jaz, sosed, kdorkoli ima čisto drugačno. Tukaj odzadaj je podatkovna znanost in pa umetna inteligenca. Drug tak primer je, na primer, če gledate nakupovanje na Amazon.com, ne. Podobna zadeva, ne. Na podlagi podatkov in uporabe različnih algoritmov in metod nam ponujajo knjige za ki bi bile za nas najbolj primerne in tako naprej. Se pravi, v tej industriji, če bi temu rekel, dostopa do končnih, ki ponujajo rešitve za končne stranke, je ta umetna inteligenca res veliko naredila. Mogoče še ena taka ne bom rekel industrija, ampak področje, ki je zelo, če bi temu rekel, primerno, ampak seveda na pravilen način in pa premišljeno in pa pametno uvajati umetno inteligenco, je zdravstvo. Danes se že veliko uporablja v zdravstvu umetna inteligenca, pa če spustimo te robote, ki pomagajo pri operacijah. Naprimer, veliko se uporabljajo umetna inteligenca za pregled rentgenskih slik in identificiranje potencialnih, recimo, rakavih obolenj. Seveda, na koncu še vedno zdravnik pregleda, potrdi, ampak umetna inteligenca pa lahko pomaga, ne. Tako da uporaba tega na večjih področjih je zelo že globoko razširjena, ja. Na primer, še en tak primer je pa, danes, ko potujemo, vsakdo pogleda na Google Maps. To pa res, ja. In Google Maps brez umetne inteligence podatkov ne deluje, ne. Mogoče, če se tu priključim, ne, ker je bilo že zdravstvo omenjeno, tu je naš inštitut izjemno močen, mi delamo take rešitve, se pravi prav specifično za diagnostiko v zdravstvu, ne, v sodelovanju s kliničnim centrom tu v Mariboru in pa tudi v Ljubljani, razvijamo napredne metode za identifikacijo potencialnih obolenj in pa razvoja obolenj, ne, recimo predvsem na področju rakavih obolenj, ne, ki so seveda izjemno
problematična, tako z vidika zdravljenja, kot tudi same, bi rekel, diagnostike. Hkrati pa lahko tu izpostavim še eno pomembno področje, ki je povezano z zdravstvom, to je pa vodenje zdravstvenih politik. Za Svetovno zdravstveno organizacijo smo razvili recimo model umetne inteligence, ki omogoča vodenje ali pa pomoč pri vodenju zdravstvene politike držav, se pravi na osnovi karakteristik, makroekonomskih karakteristik zdravstvenega sistema in pa tudi sicer gospodarstva v izbrani državi, potem lahko to državo pozicionira in potem pokaže možne scenarije izvajanja zdravstvenih politik. Tako da seveda umetna inteligenca tukaj odpira, rekel, področja ali pa omogoča reševanje problemov, o katerih prej seveda nismo mogli niti razmišljati, ne. Tako da tukaj zagotovo predstavljajo ta orodja in znanja izjemen napredek in seveda še zdaleč, bi rekel, to področje ni doseglo, rekel, tega, kar se pričakuje v naslednjih letih, ne. Se pravi, potenciala, ki ga ponujajo metode umetne inteligence. Je pa še ena stvar, ki je zelo interesantna, ne, ker sogovornik prihaja iz bančništva, ne, to je sektor, ki je izjemno interesanten. Se pravi, banke in zavarovalništvo je sektor, ki je izjemno močno reguliran. In zaradi tega se seveda banke, kakor tudi zavarovalnice, s katerimi mi dosti sodelujemo na inštitutu, med drugim tudi z regulatorjem slovenskim, za katerega smo razvili orodje za nadzor zavarovalnic. Se pravi, regulator tudi uporablja tovrstna orodja. Skratka, tukaj gre za to, da ne gre samo za vprašanje reguliranja dostopa do podatkov, ampak tudi do kakšne mere pravzaprav sploh lahko uporabimo te najsodobnejše metode, ne, oziroma to, kar imenujemo umetna inteligenca, kar ste me prej spraševali, ne, recimo za področje obvladovanja tveganj, ne. Regulatorji so tu izjemno konzervativni, ne, se pravi, zelo težko je dobiti, rekel, odobritev strani regulatorja, če vi želite te najsodobnejše metode uporabiti. Zakaj? Zaradi tega, ker te metode imajo eno zelo, zelo pomembno, ali pa imajo sicer več problemov, ne, ampak en izmed pomembnih problemov, s katerim se srečamo prav v bančništvu in zavarovalništvu, je, kako dobljene rezultate razložiti, pojasniti. Se pravi, ta komponenta pojasnitve dobljenih rezultatov in pa statistična analiza teh dobljenih rezultatov je problematična pri teh naprednih modelih. Zdaj, mi na inštitutu ravno naslednji teden bom v Nemčiji, kjer bom imel vabljeno predavanje prav na to temo, kjer bom pojasnjeval, kako do določene mere lahko ta problem rešujemo, ne. Se pravi, na inštitutu razvijamo zdaj nekaj teh postopkov, vendar na žalost, ne, je treba poudariti, da ti postopki, ki jih razvijamo, niso univerzalni. Se pravi, to ni tako, kot če rečete v ekonometriji, bom uporabil Monte Carlo eksperiment, pa bom s tem pojasnil karakteristike cenilke, pa bo s tem že velik del problema rešen. Na žalost, tu ne gre, bi rekel, tako, in to je tudi eden izmed, bi rekel, karakteristik uporabe metod umetne inteligence, se pravi, ni, bi rekel, tukaj ne gre za rešitve, ki jih vzamete tako, kot imamo tukaj knjige zložene, ne, v ozadju iz police, pa rečete, to je moj problem, vzamem to knjigo, ta model, pa bo problem rešen. Se pravi, treba vse bolj ali manj namensko razvijati. Ne, in zdaj, kaj se zgodi? Ja, če jaz poskušam razložiti, kako do tega rezultata pridem, so ti modeli tako kompleksni, da imajo toliko parametrov, da enostavno, bi rekel, smiselne statistične razlage ni mogoče dati. Samo, bi rekel, to sicer zdaj ni neposredno povezljivo s temi modeli, ki jih verjetno v banki uporabljajo, ampak ker ste prej omenjali ChatGPT in podobne jezikovne modele. Če vzamem ChatGPT, si morate predstavljati, da to je model, ki ima v svoji osnovi toliko parametrov, se pravi toliko spremenljivk, z drugimi besedami povedano, kot če bi vzel vse zvezde naše galaksije, Mlečne ceste, ne, oziroma Milske ceste, pa k temu dodal še vidik, da se vse to premika, ne, se pravi, in da vse vidimo z zamikom, ne, zaradi seveda teh razdalj. In to je treba oceniti. Sodobni, ti najnovejše verzije modelov pa te številke še presegajo. In seveda razložiti potem rezultat, ki ga dobim, je zahtevno delo.
Potem pa zraven pride še en vidik, ki je tako v bančništvu kot zavarovalništvu izjemno pomemben. Ne vem, če ste spremljali, ravno ta teden je bilo govora, torej preteklem tednu je bilo govora o tej problematiki, to je zahteva po pozabljanju. Recimo imamo komitenta ali pa zavarovance, ki je prebolel kritično bolezen. Kako zdaj to zahtevo implementirati v model in kako ugotoviti, ali ta model še vsebuje te informacije. Ni to dovolj, da vi odstranite tako podatek iz baze. Razumete? To so, skratka, gre za izjemno kompleksna vprašanja, ki posegajo na ogromno področje in to naredi to, bi rekel, to področje tako zahtevno. Se pravi, ne morete imeti enega človeka, ki vam bo ta problem reševal. In zato se popolnoma strinjam z ugotovitvijo ali pa navedbo prej, da seveda tu gre za, bi rekel, skupino ljudi, ki imajo različna znanja in pa ki imajo sposobnost, da znajo v skupini tudi delati. Vi ne morete imeti strokovnjaka, ki sicer je odličen strokovnjak, ampak ni sposoben potem teh znanj prenesti oziroma skomunicirati pa ugotovitev do ostalih članov v skupini, ki razvija nek produkt. Banke se pa soočajo še potem z enim pomembnim trendom, to pa je pojavom posebnega tipa konkurentov, ki se pojavlja tudi sicer v nekaterih drugih sektorjih, ki ga imenujemo v bančništvu neobanke. To so pa torej specifične oblike bank, ki praktično so se popolnoma odpovedale svoji fizični prisotnosti in gradijo celoten svoj poslovni model zgolj na softverskih rešitvah in online dostopu do komitentov. Zdaj, ali bo ta trend kritično vplival na poslovanje naših bank ali ne, to bo zagotovo sogovornik boljše povedal, ker prihaja iz banke. Smo pa na našem inštitutu tudi razvili posebno orodje, ki omogoča bankam, da segmentirajo svoje stranke in na ta način pravočasno ugotovijo in določijo tisti del strank oziroma komitentov, ki potencialno predstavljajo grožnjo odliva. In na testiranjih, ki smo jih zdaj naredili za skozi več kot 20 držav po Evropi, ta model recimo deluje z več kot 80% zanesljivostjo. Se pravi, lahko z več kot 80% zanesljivostjo vnaprej napovemo, ali bo to komitent, ki bo ostal kot klasičen komitent, ki bo kombiniral storitve obeh bank, ali pa bo komitent, ki bo v celoti prešel na neobanko. Kakšen komentar mogoče še z vaše strani? Ja, v bistvu s tem, kar je bilo povedano, se popolnoma strinjam. Zdaj, mogoče, če se samo še dotaknem malo te razložljivosti modelov. To je en izjemno zahteven vprašanje v bančništvu strani regulatorja, zelo, zelo izpostavljeno. Zato mi danes v delu, ki se ukvarja z modeliranjem, ki ga nam predpisuje regulativa, uporabljamo modele, ki so enostavni v svoji osnovi. V bistvu, če bom jaz povedal, veliko modelov v bančništvu, oziroma velika večina modelov v bančništvu so še vedno logistična regresija. Kljub temu, da imamo tako napredne tehnologije. Zakaj? Ravno to je njena prednost, da je enostavna, da jo lahko pojasnimo in tudi statistično analiziramo. Kot je sogovornik rekel, ChatGPT-ja nemogoče. Tam je toliko parametrov, da vse odpove, vse klasične tehnike. V bančništvu mogoče še prej sem pozabil povedati, eno izjemno pomembno področje, kjer se uporablja umetna inteligenca vedno bolje, pa obramba pred zlorabami. V bistvu tisti, ki delajo zlorabe, vedno bolj izkoriščajo umetno inteligenco in seveda proti umetni inteligenci se lahko bojuješ samo tako, da tudi ti uporabljaš umetno inteligenco, drugače ne gre. Tako da tudi to področje preprečevanja zlorab, detektiranja potencialnih zlorab, tukaj se zelo močno uporablja v bančništvu tudi umetna inteligenca. Ko sem vas poslušala, ko ste začeli govoriti pač tudi o zasebnosti strank, pa to, da je ta vprašanja treba urediti, dajmo se mogoče še malo sredotočiti na etiko. Zdaj,
umetna inteligenca, blagovna znanost prinašata ogromne in številne koristi, ampak imamo na eni strani torej prednosti, kot je večja učinkovitost, natančnost, po drugi strani pa vprašanja, ne, o varovanju zasebnosti, o transparentnosti, o pravičnosti. In zdaj me zanima, doktor Bračun, kako ste v Novi Ljubljanski banki obravnavali ta vprašanja? Zdaj, kakšne ukrepe ste morda sprejeli, ne, in za v bistvu vaše vsakdanje procese in pa navsezadnje tudi zaščito vaših strank, ne? Vseeno, pri vašem sektorju smo stranke kar občutljive, se mi zdi, ne, ko gre za denar. Ja, zaupanje pri financah in denarju je valuta, ki šteje, ne. Ja. Etika in umetna inteligenca, to je zelo široko vprašanje, zanimivo, ki bi lahko porabili dneve in dneve, da bi na njega odgovarjali. Ampak če skušam strniti, ne. Ko govorimo o etiki, zelo pomembno je ta vidik, ali mi vse stranke z temi modeli, ki jih imamo, obravnavamo pošteno, ne. Da nimamo v naših algoritmih prikradene pristranosti, ki lahko potem delajo razlikovanje med strankami, ki so neupravičene, ne. To je en vidik, se pravi, da recimo v postopku odobravanja kreditov, ne, če ti modeli ne delujejo dobro, se pravi, niso premišljeno narejeni, niso podatki, na podlagi katerih so bili ti modeli naučeni in zgrajeni, ustrezno kakovostni, prečiščeni, lahko pridemo do situacije, da nek komitent, ki bi po vseh pravilih moral dobiti kredit, zaradi nekega izračuna, ki ni ustrezen, mu banka zavrne kredit, ne. In to je problematično, ne. Zato mora banka zelo dobro ta proces, kako ti modeli delujejo, kako se gradijo, kako se razvijajo, nadzorovati. In tukaj pride tudi tista pomemben vidik razložljivosti, ne, ki je tudi se dotika etike, ne. Mi moramo znati stranki objasniti pa razložiti, zakaj ja, zakaj ne, ne. Mi ne moramo reči, algoritem je rekel tako in to je to, ne. Mi moramo povedati, kaj so razlogi, da lahko prejme kredit, kaj so razlogi, da ne more prejeti kredit, ne. Potem naslednji tak vidik je seveda varovanje zasebnosti, ne. Izjemno pomembno, ne. In tukaj ko govorimo o umetni inteligenci, zelo pomembno, da moramo vedeti, da podatki nastopajo takrat, ko se modeli razvijajo, se pravi, že podatki, ki jih uporabljamo za razvoj teh modelov, moramo z njimi zelo skrbno ravnati. Potem pa še podatki, ki jih uporabljamo, ko je model enkrat v uporabi, ne, da sprejema neke izračune, napovedi daje in tako naprej. In ta vidik, kako mi varujemo te podatke, katere podatke sploh smemo uporabljati, katere ne, je zelo pomemben, ne. In to se vse potem dotika teh, ali mi s tem lahko neupravičeno bi prišlo do tega, da bi kršili pravice strank, ne. Da to seveda ustrezno obravnavamo in ustrezno upravljamo v banki, smo prevzeli kar nekaj ukrepov. En je ta, da mi naše zaposlene nenehno izobražujemo, ne. Mi imamo redna obvezna izobraževanja, tako iz varstva osebnih podatkov. V letošnjem letu smo izvedli tudi izobraževanje o uporabi umetne inteligence, se pravi, kaj je dovoljena, kaj je nedovoljena uporaba umetne inteligence. Sprejeli smo tudi pravila v banki, ki govorijo o tem, zakaj in kako se sme uporabljati umetna inteligenca, zakaj in kje se ne sme uporabljati. Se pravi, to so ti vidiki ukrepov, s katerimi želimo doseči to, da tudi zaposleni, ki uporabljajo, se zavedajo, kaj smejo in kaj ne. Seveda je pa zelo pomembno, da tudi tisti, ki razvijajo modele, imajo znanja, kaj se sme in kaj se ne sme. Naprimer, zelo pomembno je, da vedo, katere podatke sploh smejo uporabljati, da trenirajo modele, ne. Ne smejo uporabljati spola, na primer, ne, ker spol diskriminira, ne, in to je nedovoljeno. Se pravi, ko razvijamo modele, če bi kdo opazil, in zato imamo pa vzpostavljeno, bom se vrnil na to na kratko, nekdo mora detektirati, ali so vhodni podatki, ki so bili uporabljeni, takšni, ki se smejo uporabljati ali ne smejo. Zato imamo mi tudi v banki vzpostavljen tako imenovano validacijski oddelek. To je oddelek, ki ne razvija modelov, ampak ko so modeli enkrat razviti, jih preverja, analizira, presoja z vidika, ali so modeli robustni, ali so modeli dejansko delajo tisto, čemur so namenjeni, ali so podatki, ki so se uporabljali v modelih, dopustni podatki in tako naprej. In šele ko oni presodijo, ali je model primeren za uporabo ali ne, gredo lahko naprej v uporabo, ne. Tako da imamo kar nekaj vidikov, od teh
kontrolnih točk, kot je naprimer ta validacijski oddelek, do politik, ki govorijo o tem, da zaposleni vejo, kako morajo ravnati, do izobraževanj. Se pravi, kar široko. Veseli me, da dajete taki poudarek pač tudi zaposlenim, ne? Ker če zdaj tako potegnemo črto pod našim pogovorom, smo ugotovili, da v bistvu vse te napredne tehnologije ne bi bile tako učinkovite brez strokovnjakov, ki jih ne bi znali uporabljati in razumeti, tako kot ste vi prej poudarili. Zdaj, jaz sem prepričana, da bodo takšna znanja, kompetence in veščine pridobili tudi naši bodoči diplomanti na novem magistrskem študijskem programu. Profesor dr. Jagrič, vi ste bili v bistvu ta začetnik, pobudnik in ste tudi soustvarjalec tega študijskega programa, iskrene čestitke prvo. Tudi z moje strani. Mene zanima, pa vse smo že nekaj povedali, pa vseeno verjamem, da naše poslušalce, ki se morda odločajo, so tik pred odločitvijo za ta študijski program, zanima, če lahko izpostavite res tiste ključne veščine, znanja, kompetence, ki jih bodo študenti pridobili, pa tudi vsakega študenta zanima, ki se bo lahko potem zaposlil. Torej, na to zadnje vprašanje mislim, da smo že dali dovolj jasen odgovor. Tako da, bi rekel, področje zaposlitve, dejansko praktično v vseh sektorjih se soočamo z istimi vprašanji. To je vprašanje obvladovanja podatkov in njihovega izkoriščanja. Zdaj, treba je poudariti, da ta študijski program je mednarodni študijski program, kar pomeni, da poteka v angleščini. Zakaj smo se odločili za to pot? Predvsem zaradi tega, ker dejansko smo že na osnovi drugih študijskih programov ugotovili, da vkolikor imamo opravka z skupino študentov, ki prihajajo iz različnih držav, to seveda dodatno kakovost v izobraževalni proces vnaša. Tako da torej poteka v angleščini, nudi pa tako specifična, kot sem prej rekel, domenska znanja, ker je grajen modularno in prvi modul, ki ga pokriva program, je modul financ, kar pomeni, da imamo predmete, ki so finančni predmeti, tako z področja poslovnih financ, finančnih trgov in pa finančnega računovodstva, in pa potem specifične, rekel bolj metodološke predmete, to je drugi sklop predmetov, kjer študentje spoznajo na ravni, ki je primerna za ta profil študenta, ustrezne matematično-statistične metode. No in tretji sklop predmetov, ki ga študentje poslušajo v okviru tega programa, so pa računalniški predmeti oziroma predmeti z področja poslovne informatike, kjer pa potem se študentje seznanijo tudi z ustreznimi programskimi rešitvami, ki so na razpolago, orodji, da jih potem ustrezno znajo uporabljati. Celoten predmetnik tega študijskega programa pa sledi enemu pomembnemu načelu, to je, da skozi vse predmete študentje tudi rešujejo dejansko praktične primere. Se pravi, je izrazito praktično naravnan, se pravi, na reševanje problemov iz poslovne prakse. Se pravi, z novim znanjem, ki ga študent pri predmetu usvoji, tudi kot del predmeta rešuje specifični problem, ki vsebuje, bi rekel, ta znanja, s katerimi se seznanil predmetu. Tako je že uvodni seminar, ki ga kot začetne ure predavanja poslušajo študentje, naravnan tako, da morajo študentje, bi rekel, po tem seminarju si izbrati, bi rekel, ustrezno bazo podatkov in to bazo podatkov skozi tehnike, ki jih pri tem seminarju spoznajo, pripraviti, in to bazo bojo potem v nadaljevanju uporabljali skozi študijski proces in na njej delali do zadnjega seminarja, kjer bojo pa potem na takšni bazi potem tudi pripravili konkretno rešitev. Se pravi, tudi zahteva skozi določene, bi rekel, študijske obveznosti je, da na koncu potem je študent sposoben pripraviti rešitev z področja podatkovne analitike, kot samostojen produkt. Jaz vam lahko zagotovim z vidika študentke, da je to, da študenti delajo na praktičnih primerih, še dodatna vrednost, teda super. Mene zanima, dr. Bračun, kako bi vi spodbudili študente, da bi se prijavili na naš nov magistrski študijski program, z vidika tega, da ste nekdo, ki ima res izkušnje z implementacijo podatkovne znanosti, verjamem, da imate vsakodnevno opravka z nekimi mladimi talenti, kako bi spodbudili naše bodoče študente, da se prijavijo?
Mislim, da en od pomembnih dejavnikov je to, kot je že bilo povedano in omenjeno, da to vrstna izobrazba bo vsem omogočila, da bodo lahko se zaposlili praktično kjerkoli. V bistvu jaz ne poznam panoge, kjer to ne bi potrebovali. To je prva zadeva. Druga zadeva, lahko bodo sodelovali pri nečem, kar bo spreminjalo svet. Ne. Mi smo zdaj v neki fazi neke transformacije, ki se bo zgodila. Ne. In tukaj sodelovati je lahko ena prednost. Ne. Imamo zdaj v naši banki eno skupino študentov, ki so sicer osredotočeni na razvoj ene rešitve, kombinirano matematika in informatika, profil. In kaj je bil njihov glavni motiv, je bil ta, da želijo reševati konkretne probleme podjetij z temi novimi tehnologijami in metodami. Ne. Se pravi, te nove tehnologije in metode in področja v bistvu lahko zelo hitro konkretne rezultate prinesejo. Ne. Seveda je pa tle zelo pomembno tudi okolje, v katerega pridemo. Ne. In tukaj mislim, da tovrstni programi bodo prinesli to, da bo tudi vedno več zavedanja v podjetjih o pomenu teh znanj, teh veščin, ker danes podjetja praktično zelo težko bodo konkurenčna, če ne bodo imela urejene svoje podatke, ker imajo številne koristi lahko od tega. Ne. Od izboljšanja učinkovitosti do boljših storitev za stranke, do boljše strankine izkušnje, ne nazadnje do skladnosti z regulativo. Ne. Mi v zadnjem času imamo vedno več zakonodaje, ki pritiska na vsa podjetja, upravljanje podatkov, upravljanje umetne inteligence, morate obvladovati. In to področje odpirajo spekter nekih priložnosti za mlade in jaz, če bi bil zdaj na začetku svoje poti, bi sigurno šel v tak program. Torej so naši bodoči diplomanti zaželeni v Novi Ljubljanski banki? Jaz mislim, da vsak podjetje se bojo, zdaj pod narekovaji rekel, stepla za njih. No, to je pa lepo slišati, strinjate, gospod Jagrič. Popolnoma. Jaz mislim, da smo z današnjim pogovorom se potopili v eno res najbolj aktualnih in fascinantnih tem današnjega časa. Oba sta nam malo to razsvetlila, kako pomembno je razumevanje v bistvu teh področji. Priznam, da ne samo poslušalcev, tudi meni, tako da hvala. Hvala, gospod dr. Bračun in pa profesor dr. Jagrič, da ste delila svoje izkušnje, vajno strokovno znanje. Jaz mislim, da so vajni pogledi bili dragoceni za vse, ki se odločajo ali stopiti na to karierno pot, ki bo zaznamovana s podatkovno znanostjo in umetno inteligenco. Zdaj pa, preden zaključimo, morda še les čisto eno hitro vprašanje za oba. Jaz sem pa tako poslušala in opazovala, da oba govorita z zelo veliko mero strasti in zagnanosti o tej tematiki, kar še dodatno priča o tem, kakšna strokovnjaka sta. Zato samo, vseeno, kdo bo prvi odgovoril, kaj vaju morda najbolj navdušuje glede prihodnosti tega področja? Vseeno, kdo bo prvi? Mogoče začnem jaz. Dvoje bi povedal. Prvič, mogoče toliko, da bo bolj jasno, kaj pravzaprav pomeni razvoj umetne inteligence in v kakšnem trenutku se nahajamo. Torej, revolucija, ki jo prinaša, tehnološka revolucija, ki jo prinaša umetna inteligenca, je povsem drugačna od tehnoloških revolucij iz preteklosti. Ima namreč eno bistveno razliko, to je, da bo vplivala praktično na vse segmente našega življenja, kar noben drug tehnološki napredek v preteklosti ni povzročil. Se pravi, gre za nek povsem nov pojav, v tem smislu, ki bo imel daljnosežne posledice, ki jih ta trenutek še niti ne znamo oceniti. Zdaj, hkrati pa seveda ravno te nove, ogromen nabor priložnosti, obseg priložnosti, ki jih ponuja te nove tehnologije, pa tisto, kar mene najbolj veseli. Dostikrat me vprašajo, kako je na tem področju, pa kakšno delo to je, in moj odgovor je sledeč, da dejansko v celotni moji karieri nisem bil nikoli tako s takšnim veseljem zjutraj se vstal in šel v službo, kot to počnem zdaj. Zaradi tega, ker vem, da vsak dan bom naredil nekaj novega, kar še ni bilo nareto in kar bo dejansko tudi imelo učinek ali pa vpliv na okolje. In to je tisto bistveno. Se pravi, da lahko pomembno prispevam s temi tehnologijami, s temi metodami in rešitvami na svoje okolje in prinesem nekaj, kar bo okolju, tako gospodarstvo, kot sicer tudi širše družbi koristilo.
Super, pa vi, dr. Pročen? Težko bi kaj dodal temu, ker je bilo zelo lepo povedano in to the point, če bi rekel po domače. Mogoče pa en vidik, ki mene v bistvu nekako žene naprej, ker prihajam pač iz gospodarstva, iz bančništva, je ta, da v bistvu vidim in pred očmi se odpira, kaj vse je možno danes, kar še lani ni bilo možno. Vi, če pogledate določene rešitve, ki so se letos pojavile, omogočajo takšne rešitve, aplikativne rešitve za končne uporabnike, na katere še pred 6 meseci niso bile mogoče, da bi si jih zamislili. In ko pomislim samo na to, kako hitro se to spreminja, in tukaj bi dodal, ta tehnologija ima še eno dodatno razliko od preteklih, da njen razvoj je pa hipereksponenten. Taka hitrost razvoja neke tehnologije, tega še nismo doživeli. In to mene v bistvu res, ker nikoli ne veš, kaj bo, in to je tisto, kar, če si raziskovalec po duši, te to najbolj pritegne. Odlično, hvala obema. Če je tudi vaš današnji pogovor navdušil, vas vse vabim, da se seveda prijavite na naš nov magistrski študijski program Data Science in Business. Jaz sem prepričana, da boste na programu pridobili razna znanja in veščine, torej da boste ostali konkurenčni na trgu dela, kjer seveda umetna inteligenca in podatkovna znanost spreminjata pravila igre. Jaz sem pa prepričana, da če bo kdo od naših bodočih študentov imel še kakšno vprašanje, pa se seveda lahko obrne tudi na vas, profesor Jagrič. Tako je. Super, najlepša hvala. Hvala vam, da ste nas spremljali in se gledamo in poslušamo v naslednji epizodi.